Dobrodošli v območje evropske zgodovine, ki ga je kolektivni spomin v zadnjih stoletjih pogosto preskočil ali pa narobe poimenoval. Danes odkrivamo bezjaško Slovenijo, srednjeveško slovensko državno tvorbo, ki so jo sodobniki poznali pod različnimi imeni: Slovensko kraljestvo, Regnum Sklavonija, Sklavonija, Slovenijeh, Slovenski Orsak, Slavonija in drugo. V izročilu se je za prebivalce pojavil tudi samo naziv Bezjaki oziroma Bezjaški Slovenci, za njihovo deželo pa Bezjaška Slovenija. Ta dežela se je v različnih obdobjih srednjega veka razprostirala med pomembnimi rečnimi žilami Panonske nižine: Dravo, Donavo, Savo, Uno in Kolpo, in v določenih obdobjih, o čemer poročajo srednjeveški viri, celo do Jadranskega morja. Za razumevanje bezjaške Slovenije se moramo vrniti v 9. stoletje, v obdobje, ko je Panonska nižina še ohranjala močne slovenske politične enote. Spodnja Panonija je v tem času obsegala veliko večje ozemlje kot kasnejše dežele 14., 15. ali 16. stoletja. Njen politični in cerkveni razvoj so sooblikovale zgodnja kneževska hiša in rodbine, ki so sprejele krščanstvo in slovenske misijone. Viri iz tega območja poročajo o imenih in usodi posameznih slovenskih panonskih knezov. Leta 838 so Bavarci sprožili napad, v katerem so pregnali Ratimirja, kneza v Panoniji med rekama Dravo in Savo. To območje bomo kasneje spoznali kot osrednji del bezjaške Slovenije. Okrog leta 840 je na prizorišče stopil Pribina, po njegovi smrti pa je prevzel oblast njegov sin knez Kocelj. Njuno upravno in politično središče je ležalo zahodno od Blatnega jezera ob Malem Blatnem jezeru, kamor priteka reka Zala. To območje je predstavljalo osrednji del zgodnjega panonskega slovenskega kneževstva, ki je na severovzhodu segalo do reke Donave in današnje Budimpešte. Po Koclovi smrti se je zgodovinska podoba dežele postopoma preobrazila. Območji spodnje Panonije in medrečne Slovenije sta se v virih začeli pojavljati kot del večje politične enote, ki so jo kronisti imenovali Kraljestvo Slovenija ali Regnum Sklavonija, tudi Slovensko kraljestvo. V obdobju med letoma 876 in 899 viri ti deželi imenujejo kraljestvo ali regnum. V njem pa nastopa tudi cesar in kralj Arnulf Gorotanski, čigar namestnik je bil vojvod Braslav. Braslavov regnum je bil združen z Arnulfovim Gorotanskim kraljestvom ali Gorotansko Slovenijo v zedinjeno slovensko deželo. Kot vojvod je Braslav izvajal ključne vojaške naloge, branil ozemlje in poskušal ohraniti oziroma obraniti interese naseljenega slovenskega prebivalstva pred zunanjimi pritiski. Pribinovo, Koclovo in Braslavovo slovensko kraljestvo ali Slovenija pa v 9. stoletju ni bilo edino na območju med reko Donavo na vzhodu in Jadranskim morjem na zahodu. Sredi 9. stoletja, med letoma 846 in 848, je na Trpimirovem dvoru vsaj pol leta, morda pa celo leto dni ali več, prebival frankovski menih Gotšalk. Vladarja Slovenije, ki je imel svoj sedež v Klisu v Dalmaciji, Trpimirja, je izrecno naslavljal Rex Sklavorum ali kralj Slovencev. Njegovo ozemlje pa je imenoval Regnum Sklavorum ali kraljestvo Slovencev.
Klis leži na gorskem sedlu med masivoma Mosor in Mali Kozjak nad današnjo vasjo Klis, približno 10 km severovzhodno od Splita na okoli 360 metrov nadmorske višine, ker nadzira prehod iz zaledja proti Splitu in jadranski obali, so mu nadeli ime Vrata Dalmacije. Trpimirov dvor ali Kurtis si je treba predstavljati kot vladarsko rezidenco znotraj tedanje utrdbe na Klisu. Menih Gottschalk pa je pogosto obiskoval tudi bližnji benediktinski samostan v Rižnicah. Reka Cetina, ki se pri Omišu izliva v Jadransko morje, je v mlajših virih izrecno omenjena kot meja starega slovenskega kraljestva na jugovzhodu in je od Klisa oddaljena okrog 12 km zračne linije. Menih Gottschalk, ki je nedvomni avtor primarnega zgodovinskega vira o slovenskem kralju Trpimirju in slovenskem kraljestvu, ni vedel ničesar o tem, da naj bi šlo za hrvatsko kraljestvo ali regnum Croatum, kot trdi ponarejena Trpimirjeva darovnica, napisana 700 let pozneje v 16. stoletju. Ozemlje Slovenov med reko Donavo na vzhodu in Jadranskim morjem na zahodu je bilo tako veliko, da je bilo razdeljeno in pod oblastjo več knezov, vojvodov ali kraljev, kot poročajo zgodovinski viri. Konec 9. in začetek 10. stoletja pa sta prinesla obsežne premike. Nasilno udirajoči val Madžarov je dodobra pretresel politični zemljevid Panonije in njeno slovensko prebivalstvo. Madžarski prodor je razdelil slovenske dežele, ki jih je dotedaj ločila zgolj reka Donava. Madžari so zavzeli večji del Panonije in se na jugozahodu utrdili do reke Drave. Posledice tega upada so bile strašne. Uničene so bile obrambne strukture in politične enote, dotedanje vezi med različnimi slovenskimi deželami pa so bile pretrgane. Madžarski udori so tudi uničili Svetopolkovo slovensko državo čez reko Donavo na območju današnje Slovaške, s čimer se je slovenski svet dejansko razcepil. Madžarski klin pa se je zabil med obe veliki slovenski središči, današnjo Slovenijo in čez Donavsko slovensko, Slovaško. Tedaj je nastalo obdobje, za katerega zgodovinarji pogosto ugotavljajo pomanjkanje ohranjenih virov. Gre za nekaj desetletij, pravzaprav za več kot stoletje, v katerem se kontinuiteta zgodovinskih zapisov prekinja in sledi tišina. Še pomembneje, razmere so se tako zelo spremenile, da je trajalo več desetletij, preden se je politična struktura stabilizirala in so se zemljepisne ter upravne enote ponovno oblikovale na novih temeljih. A to ni bil konec slovenske prisotnosti v Panoniji. Po postopnem umirjanju razmer se po 11. stoletju v virih znova pojavi slovensko ime. Tokrat na nekoliko zaokroženem ozemlju južno in zahodno od desnega brega reke Drave. Ta nova geografska razporeditev je osnova poznejše bezjaške Slovenije. Ob prehodu iz 11. v 12. stoletje se je pozornost premaknila v smeri utrjevanja avtoritete ogrskih kraljev do Jadrana. Vendar viri kažejo, da je bil prostor med reko Dravo in Jadranom do takrat upravno in kulturno dovolj poseben, da si je prislužil jasno izraženo identiteto. Posebna upravna organizacija, njegova značilna družbena struktura in pravna ureditev so od raziskovalcev razbrani kot dokaz, da slovensko medrečje v obdobju pred priključitvijo
priključitvijo srednjeveške Hrvatske Ogrskem kraljestvu ni bilo sestavni del niti Ogrske, niti Hrvatske. Obravnavano ozemlje je imelo svojstvene institucije in status. Prvo jasno zapisano latinsko ime Sklavonija za to območje se je spet pojavilo leta 1091 v pismu ogrskega kralja Ladislava I. opatu Oderiziju iz Monte Cassina. Dejstvo, da gre za kraljevo uradno pismo, je pomembno z vidika legitimacije. Kralj sam je zapisal, da je ozemlje kraljestva Slovenije pridobil, s čimer izrecno priznava njegovo ime in status. Ko kralj uporablja določeno ime v uradni listini, to pomeni, da je bilo to ime uradno in znano tudi drugim upravnim subjektom. V 12. stoletju se je ime Sklavonija ali Slovenija v virih pojavljalo dosledno in je pokrivalo celotno območje od reke Drave oziroma celo od reke Donave vse do Jadrana, tako v kraljevih kot v papeških listinah ter v dokumentih tamkajšnjih župnij in mest. Med najpomembnejšimi dokazi so sodba slovenskega bana Dionizija iz leta 1183 ter papeški dopisi iz let 1172 in 1180. Ti in drugi dokumenti dajejo trdne temelje trditvi, da je bila Slovenija v latinščini imenovana Sklavonija v tem obdobju politična in pravna entiteta znotraj srednjeevropskega srednjeveškega okvirja. V 13. stoletju postane za deželo med rekami Drava in Donava na severovzhodu ter Sava, Kolpa in Una na jugozahodu običajen naziv Regnum Sklavonije oziroma Kraljestvo Slovenija. Ne gre le za poetiko. Listine ali diplome dosledno uporabljajo prav ta izraz, kar kaže na institucionalizacijo in priznanje takega statusa. Viri so večkrat poročali o Sloveniji v naslednjih navedkih iz ohranjenih listin. V letu 1232 govorijo o Regnum nostrum vedilecitet Sklavoniam. Leta 1249 o Domini bele regis in toto regnio Sklavonije teras, leta 1261 pa o dejanjih in Regnum Sklavonije ad ordinarum et informandum totum statum ducatus. Navedena besedila v latinskem izvirniku jasno potrjujejo uporabo termina ter resnost in formalnost, s katero so listine obravnavale to deželo. Leta 1231 se Koloman celo imenuje kralj in vojvod celotne Slovenije, Columanus dei gratia rex et dux totius Sklavonije, kar še dodatno utrjuje predstavo o politični samobitnosti tega prostora. Tovrstna terminologija nakazuje, da je imela v tem obdobju srednjega veka bezjaška Slovenija specifičen notranji red in zunanje priznanje v okviru srednjeveških političnih odnosov. Ključni značilnosti bezjaške Slovenije sta bili njena lastna zakonodaja in družbena ureditev. V latinskih virih je to opredeljeno kot Congregatio Regni Tocius Sclavoniae Generalis, splošna veča celotnega kraljestva Slovenije ter Statuta et Constitutiones, statuti in postave, ki so služili kot pravni okvir dežele. Najpomembnejši ohranjeni zapisnik te institucije izhaja iz državne veče ali zbora, ki je potekala 19. aprila 1273 v Zagrebu. Gre za prvo znano večo kraljestva Slovenije, s katere so ohranjeni zapisnik in sklepi, zapisani v latinskem jeziku, kot je bilo tedaj običajno po vsej Evropi. Zapisi so shranjeni tudi v škrinji privilegijev in svoboščin kraljestva Slovenije v Zagrebu.
V tej škrinji je shranjena tudi druga dokumentacija, ki je dragocena pri razumevanju notranje ureditve kraljestva. Na omenjeni veči so sodelovali slovenski ban Matija Čaka, imenovan tudi Čak ali Čako, ter plemiči iz zagrebčkega, križevskega in zagorskega županstva. Iz zapisov je razvidno, da so sprejeli 33 določb. Prvih 20 se nanaša na sodstvo in sojenje, ostale obravnavajo nasledstvo plemiških posesti, vojaško službo in davke. Poseben poudarek je bil namenjen vojaški obveznosti. V primeru sovražnega napada ali kraljeve vojne so bili plemiči dolžni sodelovati pri obrambi kraljestva, vendar tako, da se lahko svobodno in po lastni volji pridružijo izbranemu baronu. To določilo kaže na razmeroma visoko stopnjo osebne svobode in izbire pri plemstvu, kar se da opisati kot kompromis med centralno oblastjo in lokalnimi veljaki. Ne gre le za privilegije plemstva. Na veči so razpravljali tudi o pravicah in svoboščinah neplemenitih svobodnjakov, kar dokazuje razmeroma širok družbeni nabor, ki ga je vključevala uprava kraljestva. Določila, ki so jih plemiči in predstavniki svobodnih ljudi prinesli na večo, je ban sprejel kot statuta et constitutiones, kar pomeni, da so bila to stara, uveljavljena in priznana pravila in postave, znane tudi kot stara pravda. V tem pogledu se lahko sklepi te slovenske veče primerjajo z vsaj nekaterimi elementi ogrske zlate bule iz leta 1222 in angleške Magne Carte iz leta 1215. Vse te listine so bile skupek omejitev pristojnosti vladarja in formalizacije pravic plemstva ter drugih svobodnih prebivalcev. Obenem pa pravda bezjaške Slovenije kaže tudi na tesno povezanost s staro pravdo gorotanske Slovenije ali Karantanje. To je povsem samoumevno, saj sta bili obe deželi v 9. stoletju pred vdorom Madžarov en zedinjen političen subjekt. Ozemlje bezjaške Slovenije je skozi čas spreminjalo svoj obseg, a je bilo njeno jedro vedno med reko Dravo na severu, Donavo na severovzhodu in Savo, Kolpo ter Uno na jugu oziroma jugozahodu. Južna meja je bila običajno določena z gozdnatim, težko prodornim pasom imenovanim Gost, v hrvaških virih kasneje Gvost. Ta gost je bil meja med bezjaško Slovenijo in tistim območjem, ki so ga kronisti poimenovali prava Hrvatska, ozkim, zgoščenim območjem, omejenim na Gacko, Liko in Krbavo. V 12. stoletju je meja potekala od območja Risnjaka v Gorskem Kotarju, južno od Velike in Male Kapele, južno od Plitviških jezer preko Plešivice do reke Une, nato po Uni proti Petrovi gori in Zrinski gori vse do sotočja s Savo, po Savi do sotočja z Donavo, po Donavi proti izlivu Drave, potem pa po Dravi proti severozahodu do meja dežele Štajerske. Za prebivalce tega območja mejni pas ni bil abstrakten. Ime Gost je slovenskega izvora in pomeni dejansko, konkretno, gosto, poraslo in težko prehodno gozdnato območje, ki je služilo kot naravna, kulturna in politična ločnica. Južno od gozda je ležala prava Hrvatska, kjer so prebivali Hrvati, Horvati, Hervati. Viri nakazujejo, da so sprva v številnih primerih ti izrazi označevali predvsem slovenski vojaški sloj ali vojaško skupino, ne pa posebnega etnosa ali narodnosti, kot to razumemo danes.
V tem kontekstu je treba opozoriti, da je prava Hrvatska predstavljala relativno majhen delež celotnega slovenskega prostora, ocenjena je bila na največ 15% obsega celotne bezjaške Slovenije. Takšna razmejitev je pomembno vplivala na zgodovinske interpretacije. Če se imena in politični statusi premaknejo ali razširijo, kot se je to zgodilo z imenom Hrvat proti severu ali z imenom Ostariki proti jugu, lahko kasnejši videz imena zasenči prvotno politično realnost. V ponazoritev, iz majhne Ostariki ali Avstrije v primerjavi z Gorotansko Slovenijo ali Karantanjo je nastala sodobna Avstrija. Iz male Hrvatske v primerjavi z bezjaško Slovenijo je nastala sodobna Hrvaška. Obe sodobni državi v svojem bistvu obsegata večino zgodovinsko izpričane Gorotanske Slovenije, Avstrija in večino zgodovinske bezjaške Slovenije na Hrvaškem. Izvirna panonska slovenska identiteta je vseeno ostala temelj dežele, čeprav so kasnejše politične in jezikovne spremembe povzročile drugačne sodobne interpretacije. Zato je pomembno poznati svojo zgodovino, se iz nje kaj naučiti in predvsem ne ponavljati enih in istih napak. V virih imamo navedbe, ki kažejo, da je bilo ozemlje te slovenske srednjeveške države v nekaterih obdobjih zelo razvejeno, celo do reke Cetine južno od Splita. To omenjajo pisni viri, kot so fragmenti kronik, na primer Zagrebačka kronika, Kronikon Zagrabijense, ter celo povzetki hrvaške zgodovinarke Klajićeve, ki citira moč ogrskega prestola, da je obnovil kraljevske pravice nad Slovenijo in poskušal vrniti ozemlja na stare meje, torej do reke Cetine. Ta premišljeni premik meja pomeni, da je v prvem tisočletju izvajanje slovenskih upravnih in političnih pravic obsegalo tudi bolj južna področja, še preden se je tja pričelo širiti ime in oblast Hrvatov. To vrstne omembe so pomembne tudi, ker razbijajo poenostavljeno predstavo o stalnih ali fiksnih mejah in kažejo, da so bile meje v srednjem veku pogosto premične, pogojene silo, pogodbami in zavezništvi. V organizacijskem okviru je Slovenijo upravljal vojvod celotne Slovenije, Dux Totius Sclavoniae, včasih soglasno povezan z ogrskimi kraljevskimi hišami. Vojvodi Slovenije so bili pogosto bratje ali sinovi vladajočega ogrskega kralja. Prvi v virih znani vojvod bezjaške Slovenije je bil v drugi polovici 12. stoletja sin kralja Štefana, vojvod Bela. Madžarski zgodovinar Žoldos navaja kot slovenske vojvode med drugimi Emerika med leti 1194 in 1196, Andreja med leti 1197 in 1205, Belo II. Med leti 1220 in 1226, Kolomana med leti 1226 in 1241 in Belo III. Med leti 1260 in 1269. Pred koncem 13. stoletja se je ta praksa nekoliko spremenila. V določenih primerih je vojvodski položaj prevzela kraljeva mati, konkretno vojvodinja Elizabeta, med leti 1282 in 1283 in vojvodinja Tomasina med leti 1290 in 1301, kar priča o politični prilagodljivosti in pomembnosti položaja.
Vojvod je bil vrhovni upravitelj dežele, njemu pa so bili podrejeni slovenski ban in vsi velikaši ter župani v kraljestvu. Bil je poveljnik vojske in vrhovni sodnik na ozemlju vojvodstva. Slovenski vojvodi so prejemali velike dohodke in celo pravico do dediščin, kadar je kdo umrl brez potomcev. Pripadale so jim tudi cele županje, na primer Požeška županja in Gorska županja. Sedež vojvodstva je bil premičen v Zagrebu, Požegi, Klisu, Kninu ali Krapini. Vojvodi so imeli svoje dvorne pisarne in listine, kar je bilo enakovredno ravni srednjeveških kraljev. Listina ogrskega kralja Andreja II. Leta 1217 že imenuje deželo kot Banstvo Slovenija, kar kaže na institucionalno ureditev. Leta 1222 je kralj Andrej II. Tudi izdal zlato bulo, ki je veljala na Ogrskem in v Sloveniji. Zlata bula je bila sprva privilegij, a je s časoma postala osrednji ogrski državni zakon. Prinašala je omejitve moči velikašev, varstvo nižjih slojev in državne obveznosti. Pomembno je, da je zlata bula veljala zgolj na ozemlju Ogrske in Slovenije, vendar ne tudi na Hrvatskem in v Dalmaciji. To pravno razlikovanje je pomembno, saj pomeni, da je ogrsko državno pravo, vsaj formalno, zraslo iz starega slovenskega prava ali pravde. Seveda se je uporabljalo tudi za slovensko kraljestvo, zagotavljajoč njen specifičen pravni status, ki ni nujno sovpadal s hrvatskimi pravnimi območji niže na jugozahodu. Leta 1225 je ogrski kralj Andrej II. Za slovensko kraljestvo imenoval slovenskega bana, kateremu je bil podrejen primorski ban. V praksi je to pomenilo, da sta za področja južno od reke Drave obstajala dva bana. Slovenski ban, ki je vladal v celotni Sloveniji, Totius Sclavoniae, in primorski ban, Banus de Maritimis Partibus, ki je upravljal le pravo Hrvatsko in tisti del Dalmacije, ki je sodil pod ogrsko krono. Primorski ban je bil podrejen slovenskemu banu. To nazorno kaže, da termin hrvatski ban v tistem obdobju še ni obstajal v pomenu, kot ga hrvaško zgodovinopisje prikazuje danes, pa tudi upravno-geografski in pravni red tedanjih Slovenije in Hrvatske je bil različen. Leta 1252 evidenčno nastopa pomembna trditev. Slovenski ban Štefan je v virih imenovan kot Nos Stefanus Banus Totius Sclavoniae, kar pomeni mi, Štefan, ban celotne Slovenije. Pozneje, leta 1257, je isti Štefan naveden še kot ban celotne Slovenije in kapitan Štajerske. Stefani bani Totius Sclavoniae et capitaneiš Styriae. To kaže na kratkotrajno, personalno in administrativno povezavo bezjaške Slovenije z vojvodstvom Štajersko. V notranji dinamiki kraljestva Slovenije so močne vloge odigrale plemiške rodbine. Med njimi so bili Baboniki, rodbina s posestmi v današnji Bosni in Hercegovini, na območju južno od Save do gorske verige Kapela ter od Vrbasa do izvire Kolpe. Njihov vpliv je bil tolikšen, da jih kronike in kasnejši zgodovinarji, kot navaja hrvaška zgodovinarka Nada Klajić, opisujejo kot praktično nepremagljive v južnem delu slovenskega kraljestva. V 14. stoletju pa je prišlo do močne prepoznavnosti lendavskih plemičev Baničev, madžarsko Banfiji, kar pomeni Banov sin. Ti so v slovenskem kraljestvu prevzeli pomembne upravne vloge.
Nikolaj Banič je prvič imenovan kot ban celotne Slovenije v pismu ogrskega kralja Ludvika z dne 25. aprila 1343. Njegov vpliv se v naslednjih letih kaže tudi v vojaških in političnih akcijah. Junija 1345 je pri Kninu sklenil dogovor z bosenskim banom Štefanom Kotromaničem. Na čelu okoli 10.000 vojakov sta bana od vdove Vladislave Nelipič zahtevala predajo Knina. Po sporazumu iz 23. junija je bila Vladislava pripravljena predati Knin in nekaj drugih mest pod pogojem potrditve dednih pravic njenemu sinu. Sredi julija je prišel tja tudi ogrski kralj Ludvik in potrdil sporazum. Po teh dogodkih je slovenski baj Nikolaj Banič Lendavski v Kninu vzpostavil svojo posadko in od tam vladal tudi Hrvatom. To je moment, ki nazorno kaže, da je v nekaterih zgodovinskih obdobjih slovenska oblast segla globoko proti jugu in v Jadranskem morju ter je prevzela nadzor nad tamkajšnjimi ključnimi mesti in utrdbami. Bezjaška Slovenija je bila državna tvorba z jasno identiteto, institucijami in določenimi mejami, ki so se skozi več stoletij spreminjale in prilagajale. Imena, kot so Sklavonija ali Regnum Sklavonije, so v srednjeveških virih in listinah kontinuirano prisotna in kažejo, da so srednjeveški kronisti, papeški dopisi in kraljevi akti to deželo prepoznavali kot samostojen političen subjekt. Imela je svojo večjo, svoje statute in pravila, lastne institucije ter banstvo in vojvodstvo, vključujoč družbeno in pravno ureditev, ki je obsegala pravice neplemičev in svobodnjakov. Ime, ki skriva 1000 let vprašanj. Človeške skupnosti si skozi zgodovino nadenejo mnoga imena, a le redko katero med njimi sproži toliko vprašanj, sporov in interpretacij kot ime Hervati oziroma Horvati, šele od sredine 19. stoletja naprej krajše Hrvati. Znani hrvatski jezikoslovec Ranko Matasović je leta 2019 zapisal: o izvoru imena Hrvat vemo vse in hkrati nič. Po 1000 letih razprav je to ime ostalo ena največjih zgodovinskih ugank Srednje Evrope. Toda ko pogledamo najstarejše pristne vire, brez poznejših političnih preoblek, dobimo presenetljivo jasno sliko. Poznamo kar 7 teorij o poreklu Hrvatov, a le ena temelji na pristnih virih. V sodobni znanosti kroži 6 klasičnih hipotez o izvoru Hrvatov: slovanska, iranska, gotska, avarsko-nomadska, ilirska in kurdska. A nobena od teh ne daje trdne razlage zgodovinskim zapisom v prvem tisočletju našega štetja. V tem dokumentarcu se posebej osredotočamo na najbolj zamolčano in praktično prepovedano, 7. slovensko teorijo. Ne zato, ker bi bila ideološko privlačna, temveč zato, ker se kot edina opira na pristne srednjeveške listine, nesporne zapise kronistov, jezikovne zakonitosti in realno politično strukturo slovenskega srednjeveškega prostora med 7. in 11. stoletjem. V prvem tisočletju so bili Hrvati poseben vojaški sloj Slovenov ali Slovencev.
niso bili niti narod, niti gens, niti etnos. Bili so straža, mejni bojevniki, graničari in telesna varda oziroma garda slovenskih vojvodov. Okrožja Kroati so prva neizpodbitna omemba in lokacija Hrvatov. Najstarejši pristni viri o Hrvatih nas ne vodijo v Dalmacijo, temveč v slovenski Gorotan ali Karantanjo, v srčiko srednjeveške slovenske državnosti. V kraljevskih in cesarskih diplomah Otona I. in Otona II. Iz let 954, 961 in 979 se je pojavil jasen izraz Pagos Kroatos, kar pomeni hrvatsko okrožje ali hrvatska županija. Gre za prve ohranjene, povsem avtentične in diplomatično nesporne zgodovinske listine o Hrvatih. In kar je pri tem najpomembnejše, Hrvati so navedeni kot prebivalci enega izmed okrožij Gorotana, ne kot narod ali gens. Tudi pismo iz leta 1035 poslano oglejskemu škofu navaja imeni Kruvati et Mirmidonibus. Imenovani Hrvati in Mirmidonci so predstavljeni kot vojaška sila, na katero se je zanašal gorotanski vojvod Adalbero, ki se je takrat upiral cesarju Svetega rimskega cesarstva. To je izjemno jasna slika. Hrvati so v Gorotanu predstavljali elitno vojaško enoto, podpornike slovenskega gorotanskega vojvoda, specializirane za obrambo in vojaške operacije. Za razumevanje tega statusa si pomagamo z analogijo iz rimske zgodovine. V letopisih kraljestva Frankov beremo, kako so pretorijanci osebna telesna garda oziroma straža vojvoda Borne, kako so ga rešili iz zasede vojvoda Ljudevita v obdobju njegove protifrankovske kramole leta 819. Pretorijanci niso bili gens ali narod, bili so udarna telesna garda, izurjena v boju. Bili so hervardi, udarni stražari dalmatinskega in liburnijskega vojvoda Borna. Ista struktura se kaže pri vseh Hrvatih, o katerih za tem obdobjem poročajo zgodovinski viri. Hrvati so v srednjem veku varovali meje, služili kot vojvodska telesna garda oziroma straža, živeli v posebnih okrožjih ter se urili in delovali kot poseben vojaški red. Vse to so značilnosti družbenega sloja ali stanu, ne naroda. Bili so torej vojaški družbeni sloj slovenskega naroda. Vse pristne navedbe Hrvatov do leta 980 se pojavljajo izključno na območjih, kjer so tedaj prebivali Sloveni ali Slovenci. V Gorotanu ali Karantaniji, na Moravskem, v Panoniji in v Dalmaciji. Njihov pojav je povsod isti. Hrvati so povsem očitno bojevniška organizacija Slovenov. V drugih pristnih sodobnih virih, v hebrejskem Josiponu med leti 950 in 980 je zapisano Kruti. V arabski kozmografiji Al-Masudija 950 Al-Kurwatin, v anglosaksonskem Orosisu pa Horoti. A v vseh primerih Hrvati predstavljajo organizirano in usposobljeno slovensko bojno skupino, nikoli naroda. Tu pridemo do ključne točke.
Če bi se Hrvati res preselili v Dalmacijo že v času cesarja Heraklija med letoma 610 in 641, bi morali biti vidni že v tistih časih. Toda sočasni frankovski viri Hrvatov ne poznajo, langobardski viri jih ne omenjajo, bizantinski viri jih ne omenjajo in celo papeški dokumenti jih ne omenjajo, čeprav je pozneje Vatikan iz njih načrtno naredil goreče branilce katoliške vere. Vsi viri pa soglasno govorijo le o latinsko imenovanih sklavih, sklavenih, v domačem jeziku o Slovenih, Slovencih v Dalmaciji. Ker Hrvati v 7. in 8. stoletju niso bili samostojno in posebno ljudstvo, temveč zgolj notranja vojaška plast slovenske družbe. Tedanji kronisti niso imeli nobenega razloga, da bi jih ločeno poimenovali. Zanje so bili Slovenci, sklavi, sklaveni. Edini zgodovinski vir, ki govori o prihodu Hrvatov v Dalmacijo, je De administrando imperio, skrajšano DAI. A ta je nastal šele 300 let po domnevnem prihodu Hrvatov. Poleg tega original vira ne obstaja. Imamo samo en prepis iz 11. stoletja, ki se je po 500 letih spet pojavil v 16. stoletju, vsi drugi pa so še mlajši. Bizantinski cesar Konstantin Porfirogenet v njem pripoveduje zgodbo, kako naj bi cesar Herakli pred 300 leti poklical Hrvate, da se borijo proti Obrom ali Avarom. Obenem pa tudi trdi, da so Hrvati prišli v bizantinsko cesarstvo kot begunci in so cesarja prosili, da jim da zemljo, kjer se lahko za stalno naselijo. Jasno je, da ta motiv ne predstavlja realnega zgodovinskega dejstva. Gre za tipični bizantinski topos, politično-propagandno-literarno formulo, ki je služila interesom imperija, ne pa verodostojnemu zapisovanju zgodovinskih dogodkov in dejstev. DAI je sicer dragocen kot okno v razmišljanje Bizanca 10. stoletja, toda kot zgodovinski vir za 7. stoletje je brez teže. O prihodu Hrvatov torej sploh nimamo nikakršnega realnega oziroma verodostojnega vira. Sicer pa jim sploh ni bilo treba nikamor priti, saj so Sloveni ali Slovenci že pred 7. stoletjem dokazano živeli na območju jasno izpričanih slovenskih dežel Gorotana, Moravske, Panonije in Dalmacije. In ker so Hrvati dejansko predstavljali vojaški sloj slovenske družbe, so bili že vse skozi prisotni v teh slovenskih deželah. Možno je le, da bi jih kakšen veliki slovenski vladar, kot je bil na primer kralj Samo, iz enega slovenskega vojvodstva poslal v drugo slovensko vojvodstvo, da tam uničijo in preženejo slovenske sovražnike. Ker je kralj Samo vladal velikemu slovenskemu kraljestvu prav med letoma 623 in 658, torej dejansko tudi v dobi cesarja Herakleja, in ker zgodovinski viri jasno poročajo o njegovi sovražnosti do Obrov ali Avarov, bi to dejansko bilo možno. Vendar pa niti o tem nimamo ohranjenih nobenih konkretnih zgodovinskih virov, zato lahko to le domnevamo oziroma o tem špekuliramo. Prvič v zgodovini se je ime Hrvat začelo uporabljati kot narodno ime šele v 16. stoletju pod vplivom Vatikana, katoliške obnove ter jasnih političnih interesov dobe proti reformacije.
V zvezi s tem se je zgodilo več ključnih preobratov. Leta 1393 je Vatikan najprej tedanjo cerkveno deželo Slovenijo, provincija Sklavonija, načrtno preimenoval v deželo Dalmacijo, provinčja Dalmatija. V 16. stoletju so nastali pozni prepisi Trpimirove listine z izrazom Dux Croatorum. Najstarejši prepis je iz leta 1568, več kot 700 let po Trpimirju. Hrvaška zgodovinarka Nada Klajić in drugi strokovnjaki zgodovinske vede, ki se imenuje diplomatika, so nedvoumno pokazali, da Trpimirova listina v današnji obliki ni avtentična, temveč gre za ponaredek. To dejansko pomeni, da je tudi tako imenovani rojstni list Hrvatov in hrvatske državnosti ponaredek. Poleg tega je tedaj Vatikan anahronistično razširil celo vrsto spornih listin o domnevnih hrvatskih krajih in kraljestvih za 500 in več let v preteklost. Med njimi tudi za tako imenovanega prvega hrvatskega kralja Tomislava. Tomislav je kot vladar zgodovinsko realen, vendar ne kot dejanski kralj. Za razliko od Trpimira, ki ga menih Gottschalk izrecno imenuje kralj Slovencev oziroma Rex Sclavorum, sodobni zgodovinski viri o tem pri Tomislavu ne vedo ničesar. Tudi že omenjena Dai ne. Kraljevski naslov Rex Croatorum pri Tomislavu se je pojavil šele v prepisih iz 13. stoletja in kasneje spet v povsem cerkvenem oziroma vatikanskem kontekstu. Iz stvarnega zgodovinskega vidika in na podlagi dejanskih virov je bolj pošteno reči, Tomislav je bil vojvod Hrvatov, slovenskih bojevnikov oziroma slovenskega družbenega vojaškega sloja. Tomislavovo domnevno kronanje na Duvnu in natančna letnica kraljestva 925 sta več kot očitno mitološka konstrukta 19. in 20. stoletja, uporabna za jubileje in sodobno hrvaško nacionalno simboliko. Leta 1656 je sveta rota v Rimu jasno razsodila v prid hrvatskim interesom. Ta odločitev Vatikana pa je odločilno preusmerila razvoj celotnega območja Stare planine po turško imenovane Balkan. Tedaj je bil v Rimu z jasno podporo Vatikana organiziran krog učenjakov, ki so načrtno oblikovali nov katoliški hrvatski narod. Sodobna hrvatska jezikoslovka Sanja Knežević pravi, katoliška obnova je odigrala ključno vlogo v pojmovanju hrvaškega jezika in naroda. In res, šele v tem obdobju se hrvatsko ime postopoma načrtno razširi med Slovence na velikem območju od Jadranskega morja do reke Drave. Vatroslav Jagić, eden največjih hrvatskih slavistov, povzame. Vsekakor je v stari dobi bil jezik tistih političnih Hrvatov ali Kroatov povsod samo slovinski. Iskal sem, da bi našel ime hrvatskega jezika, vendar v najstarejših spomenikih nisem našel niti sledu o njem. Iz najstarejših spomenikov torej ne poznamo hrvatskega jezika, poznamo pa slovinski ali slovenski jezik s čakavskimi, ikavskimi in kajkavskimi posebnostmi. To potrjuje, da so bili nekdaj Hrvati kulturno slovenski, jezikovno slovenski, organizacijsko pa vojaški slovenski družbeni sloj.
Od 15. do 18. stoletja so se v nekdanjo srednjeveško slovensko kraljestvo oziroma Slovenijo, v bezjaško in dalmatinsko ali primorsko, množično zatekali srbski, bosenski, grški, albanski in morovlaški ter vlaški priseljenci, ki so tja bežali pred osmanskimi Turki. Ti valovi beguncev so močno preoblikovali domorodno prebivalstvo in njegovo jezikovno sliko v izraziti smeri od slovenskega proti srbskemu jeziku. Vrhunec pa je prišel leta 1850 z Dunajskim književnim dogovorom, ko je bil slovenski kajkavsko-čakavski prostor izrinjen, kot knjižna norma pa načrtno prevzeta štokavščina, kar je vodilo v nastanek tako imenovanega srbo-hrvaškega knjižnega standarda v Jugoslaviji. Tako se je oblikoval moderni, hrvaški narodni identitetni prostor, ki pa je po izvoru zelo mlade starosti. Ko povežemo vse prvorazredne zgodovinske in jezikoslovne vire, dobimo jasno zgodbo. Hrvati so se najprej dokazano pojavili v slovenskem Gorotanu ali Karantani, ne v Dalmaciji. Nastopali in delovali so kot vojska Slovencev, ne kot poseben narod. Njihovo ime se je v zgodovinske konstrukte naroda vključilo šele v novem veku. Jeziku, ki so ga govorili, zgodovinski viri pravijo slovinski in slovenski, kar je eno in isto ime v dveh narečjih, ikavskem in ekavskem. Njihova zgodovinska funkcija je bila jasna: udarna garda oziroma straža, branilci slovenskih dežel, Hervardi. To je izvorna zgodba Hrvatov. Zgodba, ki so jo stoletja dolgo prekrile politične, cerkvene in nacionalne reinterpretacije, a ki se v najstarejših virih jasno razkriva kot zgodba slovenskega vojaškega sloja. Ta zgodba najverjetneje ni najbolj všeč niti Slovencem, niti Hrvatom, saj so bili prvi zaradi očitnega delovanja Vatikana zelo oslabljeni in prizadeti, drugi pa bi skoraj postali Srbi, kar zagotovo ni bilo všeč niti njim. Najslabše pri tem je ne poznati prave zgodovine, saj nas to lahko popolnoma brez potrebe vodi v nove medsebojne konflikte, kajti po svojem izvoru smo tako Slovenci kot Hrvati dejansko Slovenci. In Slovenci dan danes še kako potrebujemo svoj vojaški sloj. V srednjem veku so bila banstva ključna vojaško-upravna področja, ki so nedvomno presegala lokalni pomen. V širšem smislu so predstavljala samostojne teritorialne enote, včasih primerljive celo manjšim kraljestvom, medtem ko so v ožjem smislu služila kot obrambne cone na obmejnih območjih proti Osmanskem cesarstvu. V 13. stoletju je ogrski kralj Bela IV. Ustanovil 5 pomembnih banstev: Usoro, Sol, Mačvo, Braničevo in Severin. Po padcu Bosanskega kraljestva leta 1463 je ogrski kralj Matija Korvin ustanovil še banstvi Jajce in Srebrnik, ki sta predstavljali tampon coni proti Turkom. Bezjaška Slovenija se je tedaj raztezala tudi na desnem bregu reke Save ter s tem segala tudi v severni in zahodni del današnje Bosne in Hercegovine. Številna krajevna imena, kot so Jajce,
Travnik, Vitez, Visoko in Jablanica še danes jasno pričajo o slovenskem izvoru teh območij, ki so bila v času srednjega veka del širšega slovenskega političnega in kulturnega prostora. V 14. in 15. stoletju je bilo kraljestvo Slovenija tesno povezano z nekdanjimi Savinjsko in Slovensko krajino, Vindišemark, ki so jo upravljali celjski grofje in kasnejši državni knezi celjski. Ta družina je sodila med najmočnejše plemiške rodbine v regiji, tako znotraj svetoštefanske krone oziroma ogrske, kot tudi v notranje avstrijskih deželah, naslednicah Gorotana. Barbara Celjska je bila ogrska kraljica in kasneje cesarica Svetega rimskega cesarstva, celjski grofje pa so imeli v bezjaški Sloveniji obsežne posesti, med njimi Krapino, Varaždin, Vinico, Vrbovec, Lobor, Oštrc, Belec, Trakoščan, Lepoglavo, Kostel, Cesargrad in oba Trnovca. Večino prebivalstva v deželi je predstavljalo slovensko ljudstvo, kar je omogočilo celjskim utrditev moči in praktično samostojno kneževstvo. Herman II. Celjski je med letoma 1432 in 1435 postal dedni ban Slovenije, njegov sin Miroslav II. Oziroma Friderik II. Pa državni knez, dedni slovenski ban in gubernator tudi nad hrvatskim plemstvom južno od Gozda. Hermanov vzpon je bil tesno povezan z bitko pri Nikopolju leta 1396, kjer je slovenska težka konjenica pod njegovim poveljstvom rešila ogrskega kralja Sigismunda pred turškim ujetništvom. V zahvalo je kralj Sigismund podelil Hermanovim posesti Varaždin in Krapino skupaj z nazivoma baron Regni Hungarije in zagorski grof, kar je Hermanu omogočilo, da je postal trojni grof, celjski, ortenburški in zagorski. Herman II. Je postal zanesljiv podpornik ogrskega kralja, ki ga je rešil tudi ob drugem zaporu leta 1401 v Višegradu in ob ogrskem uporu proti kralju leta 1403. Leta 1405 mu je Sigismund potrdil stara darovanja in mu za 48.000 dukatov odstopil še Čakovec s celotnim Medžimurjem, imenovanim Slovenski otok. Poleg tega je Herman postal upravitelj zagrebške škofije in svobodnega mesta Gradec. Celjski so ustanavljali številne cerkvene in obrambne ustanove, med njimi Pavlinski samostan v Lepoglavi in grad Vrbovec, kasnejši Veliki Tabor. Nada Klajič je v svojem delu Zadnji knezi celjski v deželah Svete krone zapisala: O Hermanovem odličnem položaju v teh letih, med letoma 1406 in 1407, priča tudi mesto v dignitariju dokumentov, ki jih je izdala kraljevska pisarna. Herman je postavljen pred Palatina na prvo mesto med posvetnimi dostojanstveniki. Po smrti Hermana II. Je cesar Sigismund njegovima sinovoma Miroslavu II. In Urhu II. Podelil naslov knez Svetega rimskega cesarstva. To je bilo leta 1436, s čimer sta dobila uradni naslov principes, kar je pomenilo še večjo politično avtonomijo. Urh je novi položaj izkoristil in se povzpel do sovladarskega položaja, postal je nekronani kralj. Celjski knezi so tako postali resni pretendenti za ogrski prestol, kar je privedlo do njihovega tragičnega konca. Do sredine 15. stoletja so predstavljali najmočnejšo fevdalno rodbino v Sloveniji.
Njihovo kneževstvo je zajemalo 3 grofije in naslove: celjski, radovljiški in zagorski grofje, poleg tega pa še statusa rimskih knezov celjskih in slovenskih banov. V njihovih deželah je večino prebivalstva predstavljalo slovensko ljudstvo. Potomca Hermana II., kneza Miroslav II. In Urh II. Sta nasprotovala volji ogrskega kralja in odločno zahtevala položaj slovenskega bana. Njuna vojaška prizadevanja leta 1440 niso bila uspešna, leta 1445 pa sta zahtevani položaj pridobila. Centralna ogrska oblast v naslednjih 20 letih ni mogla vplivati na usodo dežele. Janoš Hunjadi je leta 1446 dobil naslov vikar Slovenije, a svojih zahtev ni mogel uveljaviti. Leta 1447 se je s tajnim sporazumom odrekel vlogi v deželi. Po umoru zadnjega celjskega kneza Urha II. V Belgradu leta 1456 je vlogo slovenskega bana prevzel nekdanji celjski vojaški poveljnik Jan Vitovec, ki je ostal na položaju tudi za časa kralja Vladislava V. in Matije Korvina. Med njima je sprva vladala sovražnost, vendar sta se leta 1463 pomirila zaradi turške nevarnosti. Vitovec je postal vrhovni kapitan Slovenije in Hrvatske, pri čemer je Slovenija med letoma 1445 in 1464 praktično delovala kot samostojna država. Leta 1492 je ogrski kralj Vladislav II. Priznal poseben položaj kraljestva Slovenije oziroma bezjaške Slovenije z večjim dekretom, dekretom Maius. Poleg 108 členov, ki so se nanašali na celotno ogrsko državo, je dodal še 11 členov z naslovom Articuli nobilum regnis Sclavoniae, ki so veljali izključno za kraljestvo Slovenijo. Dne 8. decembra 1496 je Vladislav II. Svojo grbovnico uradno potrdil stari grb kraljestva Slovenije, ki je danes shranjen v škrinji privilegijev in svoboščin kraljestva Slovenije v Zagrebu. Leta 1496 ali 1497 je bil izdelan tudi pečat plemičev kraljestva Slovenije, na katerem je jasno viden grb in latinski napis Siglium nobilium regnis Sclavoniae, kar v slovenščini pomeni pečat plemičev kraljestva Slovenije. Leta 1505 so ustanovi kraljestva Slovenije naredili prvi popis pravic, privilegijev in svoboščin, ki je obsegal 90 listin, zbranih v delu Regestum literarum dominorum regnicolarum regnis Sclavoniae. Dne 29. avgusta 1526 je prišlo do ene ključnih bitk srednjeveške Evrope, ki je neposredno vplivala na usodo kraljestva Slovenije in celotnega ogrskega kraljestva, bitke pri Mohaču. Ogrska vojska pod vodstvom kralja Ludvika II. Jagelonskega se je spopadla z ogromno turško armado pod poveljstvom sultana Solimana Veličastnega. Kraljeva vojska je štela okoli 25.000 mož, od tega približno 4.000 težkih oklepnih konjenikov. Nasproti jim je stalo 100.000 turških vojakov, med njimi 35.000 spahi, konjenikov in 15.000 elitnih janičarjev.
Ogri so sprva zavzeli obrambne položaje, a zaradi odločnega napada na jemniške konjenice in težke oklepne konjenice so prebili turško lahko konjenico, Spahje. Napad pa je naletel na utrjeno turško obrambo iz vozov, za katerimi so stali janičari. Turško topništvo je sprožilo zaporni ogenj, ki je prekinil povezavo med ogrsko konjenico in glavnino vojske, kar je povzročilo popolno zmedo in množične izgube. Bitka pri Mohaču je postala tudi zgodovinska prelomnica, saj naj bi šlo za prvo uporabo topniškega zapornega ognja v zgodovini bojevanja. Večina ogrskih čet je padla ali se utopila v bližnji reki, med njimi tudi kralj Ludvik II. Jagelonski. Ta poraz je za kraljestvo Slovenijo pomenil, da je ostala brez neposredne kraljeve zaščite, kar je odprlo pot novim vojaškim in političnim preizkušnjam. Po Mohaču se je slovensko bezjaško plemstvo aktivno vključilo v odločanje o prihodnji oblasti. Grof Krištof I. Frankopan je že 29. septembra 1526 v pismu beneškemu patriciju Ivanu Antonu Dandolu jasno označil ozemlje Slovenije kot bezjakjo in se podpisal kot varuh in zaščitnik kraljestva Slovenije. Tutor proctetorque regnis Sclavoniae. To je dokazovalo, da so Slovenci imeli lastno politično organizacijo, ločeno od Habsburžanov in Madžarov. Slovensko plemstvo se je januarja 1527 v Dobravi pri Vrbovcu odločilo za svojega kralja. Izbrali so Jana Zapoljo, pri čemer so se sklicevali na odločitev Ogrskega državnega zbora iz leta 1505, ki je določal, da tujec v deželi ne more postati kralj. Vodji Zapoljine stranke sta bila slovenski ban Krištof I. Frankopan in škof zagrebčke slovenske cerkve Simon Erdodi. Vendar pa so Hrvati na svojem ločenem saboru za kralja izbrali tujca, Habsburžana Ferdinanda. To je sprožilo notranjo vojno med bezjaškimi Slovenci, podporniki Jana Zapolje, in Hrvati, zavezniki Ferdinanda. Spor je bil dodatno pogojen s turško grožnjo, saj sta morali obe strani hkrati skrbeti za obrambno pripravljenost dežele. Septembra 1527 je prišlo do odločilne bitke pri Tokaju na Ogrskem. Vojska Ferdinanda Habsburškega, ki je vključevala številne Korošce, Štajerce in Krajnce, je premagala vojsko Jana Zapolje, v kateri so bili bezjaški Slovenci. Med obleganjem Varaždina je padel tudi slovenski ban Krištof Frankopan. Njegova smrt je močno oslabila položaj Zapoljine stranke, večina slovenskega plemstva pa je bila prisiljena prestopiti na stran Ferdinanda, kar je utrdilo Habsburško oblast v bezjaški Sloveniji. Leta 1537 je prišlo do velike bitke s Turki, v kateri je padlo približno 25.000 mož. Združene krščanske čete pod vodstvom vrhovnega poveljnika z dežele Kranjske Ivana Kacijanarja so poskušale zaustaviti turško prodiranje v kraljestvo Slovenijo in osvoboditi od Turkov zasedena območja. Poskus obleganja Oseka ni uspel. Notranja prepiranja med poveljniki so povzročila kaos ter odhod nekaterih čet domov pred samo bitko, preostanek čet pa so Turki na bojišču uničili. Generala Kacijanarja
so zaradi domnevne veleizdaje zaprli na Dunaju. Turki so nato na zasedenih območjih vzpostavili Požeški Sanjak, prvo turško upravno ozemeljsko enoto v bezjaški Sloveniji. Istočasno so v Dalmaciji osvojili tudi trdnjavo Klis, kar jim je omogočilo nadaljnje prodiranje proti zaledju Šibenika, Zadra in osvojitev Vrane ter Nadina. Ti dogodki so jasno pokazali, da je bezjaška Slovenija med letoma 1526 in 1537 delovala kot de facto samostojna politična enota, saj centralna ogrska oblast ni bila zmožna učinkovito nadzirati lokalnih dogodkov niti vplivati nanje. Slovensko plemstvo in Ban sta ob turški grožnji razvila lastno obrambno politiko, tedanja hrvatska politika pa je zahtevala stalno prilagajanje med Habsburžani in lokalnimi interesnimi skupinami. Bezjaška Slovenija je tako ostala prepoznavna entiteta, ki je kljub zunanjim pritiskom ohranila svojo kulturno in politično specifiko. Slovensko plemstvo, celjski knezi in slovenski bani za njimi so ustvarili politično kontinuiteto, ki je prispevala k oblikovanju današnjega slovenskega in hrvaškega ozemlja. Drugi del zgodbe bezjaške Slovenije nam pokaže, kako so Slovenci kljub stalni turški nevarnosti, notranjim sporom, spletkam in zunanjim političnim pritiskom uspeli ohraniti svojo identiteto, organizacijo in politično moč. Od vzpona celjskih knezov, bitk pri Mohaču in Tokaju do bojev s Turki in odločitve o novem kralju. Zgodovina bezjaške Slovenije je zgodba o pogumu, strategiji in vztrajnosti, ki je postavila temelje za prihodnost slovenskega naroda. Dne 1. aprila 1546 so stanovi Kraljestva Slovenije izdelali prvo skrinjico kraljestva, oziroma Ladula Regni, v katero so shranili dokumente o svojem kraljestvu, ki so jih zbrali že leta 1505. Ta skrinjica ni bila zgolj zbirka uradnih listin, temveč simbol slovenske državnosti in pravne kontinuitete. 9 pečatov, s katerimi so jo zapečatili, je predstavljalo pristojnosti različnih državnih institucij. Skrinjico so hranili v zakristiji katedrale Svete Cerkve slovenske Zagrebačke, kar je simbolično poudarjalo tesno prepletenost med cerkvenimi in posvetnimi oblastmi v srednjeveški Sloveniji. Škrinja privilegijev je postala ključni element za ohranitev slovenske identitete, saj je hranila dokumente, ki so potrjevali samostojnost in posebne pravice Kraljestva Slovenije v okviru Ogrske. V njej so bile shranjene tako listine iz 13. stoletja, kot so transumpti zlate bule kralja Andreja II. Iz leta 1222, kot tudi sklepi slovenske veče iz leta 1273. Ta dokumentacija je bila več kot pravna. Predstavljala je opomnik, da je Slovenija imela svojo institucionalno in pravno kontinuiteto tudi v času, ko se je dežela soočala z vojnami, okupacijami in migracijami, ki so povsem spremenile sestavo tamkajšnjega prebivalstva. Slovenci so namreč v okrog 100 letih postali manjšina v lastni deželi.
Leta 1552 so Turki osvojili velik del spodnje Slovenije, Sklavonija Inferior, v kraljestvu Sloveniji, Virovitico, Čazmo, Škofovsko Dobravo in v Posavini Ustилonjo, ki je predstavljala zadnjo obrambo vzhodno od Siska. Turški prodor je dosegel celo Varaždin, kjer pa so jih čete Miklovuša Zrinskega pregnale nazaj. Kljub temu so Turki vzpostavili Požeški in Čazemski Sandžak, ki sta predstavljala skrajni severozahod njihove zasedbe Slovenije. V istem obdobju so preostale neokupirane dele prave Hrvatske, ki so jih Turki obšli, povezali s Primorjem in Gorskim Kotarjem, ki sta sodila v bezjaško Slovenijo. Hrvati so to območje postopoma začeli poimenovati kraljestvo Hrvatsko, čeprav je še vedno pripadalo slovenski jurisdikciji. Ta proces poimenovanja simbolizira pravno izginjanje slovenskega imena, kljub temu, da je bilo narodnostno in kulturno ozemlje še vedno slovensko. Leta 1558 je bila sklicana prva skupna veča ali veča slovenskega in hrvatskega plemstva, ki je pomenila začetek procesa asimilacije bezjaške Slovenije in hkrati novo rast Hrvatske. Kljub tem spremembam je bilo ohranjanje slovenskega jezika in grba še vedno osrednja tema plemiških zborov. Obrambo bezjaške Slovenije pred Turki so organizirale slovenske dežele Štajerska, Koroška, Kranjska, Goriška in Istra. Sloviti pisec knjige Slava vojvodstva Kranjskega, Janez Vajkard Valvazor, je v njem izrecno navedel 4 vojne krajine: Slovensko krajino, ki so jo plačevali in vzdrževali deželni stanovi Štajerske, Bansko krajino ter Hrvatsko in Morsko krajino, ki so jo plačevali ter vzdrževali deželni stanovi Kranjske. Slovenska krajina proti Turkom se je začenjala ob desnem bregu reke Drave, imela je svoj generalštab v Varaždinu in je segala vse do Banske krajine. Tej je sledila Hrvatska krajina, nato pa še Morska krajina, ki se je končala ob obali Jadranskega morja. Njena najznamenitejša utrdba je bila trdnjava Nehaj nad Senjem, ki so jo tudi zgradili Kranjci. Slovenske zgodovinske dežele, tako imenovane notranje Avstrije, so skrbele tako za nameščeno moštvo v trdnjavah ob meji s Turki, pa tudi za njihove plače, obleke, orožje, strelivo in vzdrževanje utrdb. V obdobju med letoma 1537 in 1578 je finančna udeležba slovenskih dežel pri obrambi bezjaške Slovenije zelo narasla. Na Kranjskem za 5,5-krat, na Koroškem za 2,5-krat in na Štajerskem za 4-krat. Leta 1627 je bilo ozemlje in moštvo vseh trdnjav v navedenih 4 mejnih krajinah s Turki podrejeno neposredno cesarski oblasti kot združena vojna krajina, ki je tako postala velika habsburška vojna provinca ali dežela. Eden najbolj dramatičnih dogodkov v zgodovini bezjaške Slovenije pa je bila slovenska kmečka kramola leta 1573, ki je zajela 3 slovenske dežele: bezjaško Slovenijo, Štajersko in Kranjsko. Izbruhnila je na posestvih ogrskega plemiča Ferenca Tahja in je trajala 14 dni. Cilj upornih kmetov je bila vzpostavitev slovenske cesarske namestniške oblasti v Zagrebu in nadzor nad lokalnimi dajatvami.
Slovenski kmetje so torej hoteli izvesti enako kot predtem že plemiči bezjaške Slovenije, vendar se je to v obeh primerih končalo neuspešno. Anton Vramec je upor v svoji kroniki iz leta 1578, prvi slovenski zgodovinski knjigi, opisal z besedami: Kmeti na Slovenjeh ustali in zdignuli su se bili proti svoje gospode i plemenitim ljudem, kotere posekoše, obesiše, pomoriše in ostale na pokornost dopelaše. Glavnina bojev je potekala pri Stubiških Toplicah, kjer je umrlo do 3000 kmetov. Vodja kramole Ambrož Gobec ali Matija Gobec je bil ujet in brutalno usmrčen, kronan kot kmečki kralj z razbeljenim nagobčnikom ter razčetverjen s konji. Kljub tragičnemu koncu pa upor prikazuje, kako močna sta bila slovenska narodna zavest in upor proti fevdalnem nasilju. Peter Radič je pozneje zapisal, da je upor v svojih uradnih opravilih uporabljal slovenski jezik, kar potrjuje, da so kmetje in meščani še vedno ohranjali slovensko identiteto in upravne prakse. Kmečka kramola je imela dolgotrajne posledice. Število preživelih slovenskih kmetov se je zmanjšalo, kar je migrantom omogočilo lažjo asimilacijo preostalih Slovencev. Hkrati so migracije in naseljevanje tujcev, Hrvatov, Vlahov, Srbov, Albancev in Grkov dodatno oslabele slovensko prisotnost in položaj v bezjaški Sloveniji. Priseljenci so premešali jezik prebivalstva Slovenije, postopoma pripomogli k opustitvi dvojine in še nekaterih tipičnih lastnosti slovenskega jezika. Končna posledica je bila, da se je jezik domačega prebivalstva od slovenskega premaknil proti srbskemu, nazadnje pa so ta jezik preimenovali v hrvatski jezik. Dne 23. decembra 1643 je notar Slovenskega kraljestva Janez Zakmardi svečano odprl novo škrinjo privilegijev, Cista privilegiorum regnis Clavonia, ki je nadgradila prejšnjo skrinjico iz leta 1546. Škrinja je imela zaščitno ključavnico, ki so jo lahko odklenili samo 3 ključi hkrati. Enega je imel slovenski ban, drugega podban in tretjega protonotar Kraljestva Slovenije. Na pokrovu je latinski napis Regnis Clavonie 1643, na notranji strani pa pesem Slovenije v latinščini, ki se zaključi z napisom Charismae patrie sue Slovenije, kar pomeni slavni očetnjavi svoji Sloveniji. To je eden najstarejših ohranjenih zapisov imena Slovenija v domači obliki in dokaz, da je slovensko ime še vedno ohranilo svojo pravno in kulturno veljavo kljub okupacijam in migracijam ter očitnim spremembam jezika. Škrinja hrani tudi srebrni pečat stanov z napisom Siglium nobilium regnis Clavonie, prepis zlate bule iz leta 1222, zapisnik slovenske veče iz leta 1273 in številne druge listine, ki potrjujejo kontinuiteto slovenske državnosti in posebnih privilegijev slovenskega kraljestva. Po letu 1558 se je postopno začelo prenašanje hrvaškega imena na ozemlje bezjaške Slovenije. Hrvatski sabor je moral svoja zasedanja preseliti na slovensko ozemlje,
saj je bilo nekdanje hrvatsko srednjeveško kraljestvo že povsem okupirano in oslabljeno zaradi turških osvajanj in migracij plemstva. Slovenski grb, znano kuno med rekama Savo in Dravo, se je uporabljal kot skupni grb Slovencev, Dalmatincev in Hrvatov vse do leta 1847. Šahovnica se je v tem obdobju uporabljala le od leta 1527 do 1558, kar pomeni, da je bila slovenska identiteta v tem obdobju jasno vidna v grbih in institucionalnih simbolih kraljestva, četudi se je to popolnoma in postopoma začelo imenovati troedino kraljestvo. Hrvati so postopoma poimenovali slovensko ozemlje kot Slovinje, Slovinja, Slovinsko, Slavinja, Sklavinja in nazadnje Slavonija, kar je bila hrvatizirana različica latinskega imena Sklavonija. Ta proces je trajal od 16. do 18. stoletja, ko so se Turki umaknili, slovensko ime pa je začelo izginjati tudi iz političnega in javnega življenja. Hrvatska je do leta 1847 preživela predvsem zaradi kraljestva Slovenije, ki se mu je sprva podredila. Postopno so se slovenska ozemlja, kot so Zagrebečka, Križevska in Varaždinska županja, preimenovala v hrvatsko, medtem ko je slovensko ime postopoma izginjalo iz politične uporabe. V tem obdobju je šlo za nadzor in ohranjanje slovenskega grba in dokumentov, medtem ko se je hrvaški grb šahovnice znova začel uporabljati šele veliko kasneje. Izhodišče za ime Slavonija, ki so ga dejansko v hrvatski jezik uvedli šele v 18. stoletju, je staro latinsko ime Sklavonija, ki je pomenilo Slovenija. Hrvati so v 18. in 19. stoletju postopoma poskušali izbrisati zgodovinski spomin na bezjaško Slovenijo. Hrvaški narodopisec Antun Radić je priznaval, da Hrvati do leta 1600 niso naseljevali kraljestva, ki se je imenovalo Regnum Sklavonije, v domačih slovenskih virih pa Slovensko kraljestvo ali bezjaška Slovenija. Hrvaški profesor Frane Kurelac pa je v 19. stoletju dodatno pojasnil, da so Slovenci na tem območju vedno govorili slovensko, medtem ko so Hrvati živeli predvsem ob morju in so šele kasneje z migracijami prevzeli panonska ozemlja. Dne 20. avgusta 1715 je angleški popotnik Simon Clement zabeležil, da mesto Zagreb še vedno pripada bezjaški Sloveniji in ne hrvatski, kar dokazuje, da se je sprememba imena in asimilacija zgodila postopoma in šele kasneje. Zapisal je, da se Hrvatska začenja šele nekaj milj južno od Zagreba po prečkanju reke Save. Srednjeveško kraljestvo Slovenija je vse skozi imelo svojega bana, večo in grb, ki je ostal v uporabi vse do leta 1847. Antun Radić, utemeljitelj hrvaške etnografije, je priznal, da Hrvati do leta 1600 še niso naseljevali kraljestva z nazivom Regnum Sklavonije ali Kraljestvo Slovenija. V svojem delu iz leta 1903 je zapisal,
da so bila območja okrog Zagreba, Križevca in Siska prej slovenska in da je proces hrvatizacije nastal šele po naseljevanju plemstva in beguncev iz staroplaninskega ali balkanskega dela Turčije. V starih časih in še pred 300 do 400 leti ni okrog Zagreba, Križevca, Siska, Poževke in tako dalje, z druge strani gore Velebit od morja, v vsej tej deželi ni bilo niti enega Hrvata. Hrvati so bili na drugi strani Velebita, bližje morju, v okolici Zagreba in tako dalje, ter na zahod, vse čez Ljubljano in naprej, ob Savi, vse to so bili Slovinci ali Slovenci. Slovenci so se zaradi številnih migracij Srbov, Hrvatov, Vlahov, Albancev in Grkov postopoma prevzeli hrvatsko ime in jezik ter postali Hrvati. Profesor Frane Kurelac je v 19. stoletju v svoji knjigi Recimo koju dodatno poudaril, da so Slovenci govorili slovensko še stoletje po turških vojnah, medtem ko so Hrvati prevzeli ime in identiteto na istem ozemlju šele pozneje, zlasti od 18. stoletja naprej. Kajti ime Slavonec je res samo obrnjeno ime Slovenec in po večjem delu današnje Slavonije se je govorilo slovensko, ne samo nekoč, temveč tudi sedaj. V nekaterih predelih tako moški kot ženske, v nekaterih predelih pa samo ženske. Ker so se možje, ki so šli na turško mejo na stražo, tam se stali s Hrvati in Serbi, ter tako mnogo sprejeli iz njihovega jezika in se povsem na njihovo napeljali. V članku Pismo dušnim pastirjem, ki je izšel leta 1846 v Kmečkih in rokodelskih novicah, je navedeno, da je bilo Slovencev tedaj blizu 3 milijone, kar vključuje tudi bezjaške Slovence. Zgodovina očitno dokazuje, da bi z ohranjanjem jezika, grba in narodne identitete danes Slovencev zagotovo bilo več kot 5 milijonov. Ta zgodovinska pripoved o bezjaški Sloveniji razkriva, kako so Slovenci vztrajali kljub okupacijam, migracijam in poskusom asimilacije. Ohranjanje škrinje privilegijev, dokumentov in grba predstavlja simbol njihove vztrajnosti in kulturne identitete, ki se je ohranila vse do današnjih dni, čeprav so nam to v naših šolah povsem zamolčali.